Pozdravljeni, želim se odzvati na nekatere navedbe vodi poslanskih skupin koalicije glede referenduma oziroma zakona o arhivskem gradivu. Naj še enkrat povem, da je bilo na upravnih enotah evidentiranih več kot 40 tisoč podpor za referendum proti zapiranju arhivov UDBE, kar pomeni, da se ljudje zelo dobro zavedajo, kako pomembno je, da arhivi ostanejo odprti, predvsem pa, da se zavedajo, da morajo biti v celoti dostopni zgodovinarjem, raziskovalcem in publicistom ter javnosti. Naj pojasnim, da bomo jutri vložili zahteve oziroma podpise tudi v državni zbor, na to pa je seveda na predsedniku državnega zbora, da v 7 dneh razpiše referendum. Glede na poziv koalicije, da naj še enkrat razmislimo o umiku podpisov za referendum, lahko samo rečem, da gre v tem primeru za norčevanje iz jasno izražene volje ljudi, katero so enkrat že poteptali s tem, ko so v državni zbor vložili novelo omenjenega zakona. Kajti na referendumu iz leta 2011 se je 70,88% ljudi odločilo, da morajo arhivi ostati odprti. Smo edina stranka v državi, ki je že dvakrat zapored oziroma dvakrat uspelo zbrati več kot 40 tisoč podpisov in to cenimo in to tudi spoštujemo, saj gre za najvišjo obliko demokratičnega odločanja. In sedaj se seveda sprašujem, kako pričakujejo, da bomo umaknili jasno izraženo voljo ljudi. To je prvovrstna manipulacija in kaj takega lahko zahtevajo samo tisti, ki ne spoštujejo z ustavo zagotovljenih pravic. Referendum je, kot sem že rekla, najvišja oblika demokratičnega odločanja in ukolikor se mu stalno oporeka možnost izvedbe, se ga stalno problematizira, jemlje kot nekaj ne bodi ga treba in izključno kot strošek, potem se s tem izničuje tudi z ustavo določeno suvereno pravico ljudi do odločanja. Že večkrat sem pojasnila, pa zgleda, da moram ponovno, je bila vlada tista, ki je vložila v državni zbor predlog novele zakona in ne Slovenska demokratska stranka. Seveda pa smo dolžni reagirati takrat, ko menimo, da izvršilna veja oblasti ravna napačno, še posebej, če gre za spoštovanje človekovih pravic, kamor nedvomno sodi tudi pravica do vedenja. Rečeno je bilo tudi, kolikor sem seznanjena, da referendum nikakor ne more biti skupaj z evropskimi volitvami, kar seveda ne drži, po zakonu je to možno. Seveda pa je drugo vprašanje, ali bodo koalicijski poslanci se odločili za takšno možnost. Skratka, ponovno se mi potrjuje teza, da gre izključno za načrtno zavlačevanje, ki pa to moram reči, prav nikomu ne prinaša nič dobrega. Je pa nekaj očitnega pri tem načrtnem zavlačevanju. To je, da očitno rabijo, da do dokončne odločitve ljudi na referendumu še nek umestni čas, da bodo lahko varno pospravili tiste dele arhiva, ki odstirajo vedenje o zločinski naravi komunističnega režima in katerega deli resnice so v zadnjem času tudi prihajali na plano. Še to naj povem. Če bo referendum skupaj z evropskimi volitvami, potem je prihranek zagotovljen in seveda se strinjamo s tem, da ga namenijo Arhivu Republike Slovenije. Že zadnjič sem na petkovi novinarski konferenci opozorila na spretne, tako politične kot medijske spine glede tega, da naj bi referendum odpiral ideološke teme. Pa žal nihče od medijev ni povzel mojih izjav. Zato bom sedaj, glede na to, da sem bila izzvana tokrat strani koalicijskih poslancev, še enkrat ponovila naslednje. Vprašanje zgodovinske resnice, vprašanje spoštovanja človekovih pravic, vprašanje nedotakljivosti človeškega življenja, vprašanje pravice do vedenja in tudi vprašanje človekovega dostojanstva. Nikoli ne sme in ne more biti
politično oziroma ideološko vprašanje, še manj pa strankarsko. To so vprašanja, ki presegajo politična nasprotja in delitve, so vsem nam skupna in nas tudi ločujejo od barbarstva.